prihajamo iz Bleda, iz glasbenega centra. To je glasbena šola, ki dela po pedagoških načelih Edgarja Willemsa. Fantom iz opere je projekt, ki ga pripravljamo v mesecu februarju oziroma je vezan na daljše časovne obdobje in z njim želimo ozaveščati okolico, da otroci z avtizmom zmorejo, da so dobri glasbeniki in da si zaslužijo mesto v naši.